31. maja se je zaključila akcija komunale Ribnica in podjetja Zeos Aparat ni za kosovni odpad. Zaključek akcije pa je v preteklem tednu spremljalo tudi nagradno žrebanje. Akcija Aparat ni za kosovni odpad je potekala od 1. do 31. maja na področju komunale Ribnica. Ob sobotah so bile izvedene tudi tri terenske akcije, in sicer v okoliških vaseh občine Ribnica, Sodražica in Loški potok. V letošnji akciji je sodelovalo 373 oseb in vsi, ki so izpolnili in oddali nagradni kupon, so sodelovali tudi v nagradnem žrebanju. Letošnja glavna nagrada je bila Gorenjeva mikrovalovna pečica, ki jo prejme Arko Matjaž iz Ribnice. Po posameznih občinah so bile izžrebane tudi tolažilne nagrade. V občini Ribnica prejme jopo, ki jo podarja podjetje Zeos, Prelesnik Primož iz Goriče vasi, kompostnika, ki jo podarja komunala Ribnica, pa prejmeta Jože Marolt iz Svetega Gregorja in Tomaž Tanko iz Ribnice. V občini Sodražica prejme jopo Alojz Lušin iz Žimaric, kompostnika pa Suzana Mihelič iz Zamošca in Alojz Košmaral iz Kržetov. V občini Loški potok prejme jopo Pavla Veseli Srednje vasi, kompostnika pa Renata Troha iz Zamošca in Alojz Car iz Loškega potoka. Vsem dobitnikom nagrad iskreno čestitamo. Po besedah direktorja komunale Ribnica Bojana Trdana je bila letošnja akcija uspešna. Se so zbrali slabih 12 ton odpadkov, kar pomeni približno kilogram na prebivalca. Zdaj nam lahko pojasnite cilj akcije Aparat ni za kosovni odpad. Cilj akcije je zagotovo ozaveščanje prebivalstva, da naše občane čim bolj seznanimo, da je potrebno odpadke ločevati na izvoru, da največ lahko storijo oni sami. In pa v tem primeru še posebej, da so elektronski odpadki, da jih je potrebno ločeno zbrati in pa ločeno oddati, da se potem lahko ti elektronski odpadki tudi ločeno razgradijo in potem predelajo v neke nove surovine za nove aparate, za novo opremo oziroma da se to na ekološki način odstrani. O oceni letošnje akcije je spregovorila tudi predstavnica podjetja Zeos, gospa Alenka Gruden-Belavič. Kakšna je vaša ocena letošnje akcije? Z letošnjo akcijo smo zadovoljni. Bistvo akcije je osveščanje, ker kot sem že povedala, želimo prenesti informacijo do končnih uporabnikov, da so e-odpadki in odpadne baterije segment odpadkov, ki jih je potrebno ločeno oddajati in ne spadajo med nobene druge odpadke, ker samo s pravilno oddajo in potem reciklažo se da iz teh odpadkov dobiti sekundarne surovine in zelo visoke stopnje recikliranja. Akcija Aparat ni za kosovni odpad je podjetje Zeos v sodelovanju s komunalo Ribnica izpeljalo že četrto leto. V letošnjem letu so rezultati sami po masi zbranega boljši kot lansko leto, seveda pa nekoliko slabši kot prvo leto, ko smo to akcijo med vaše občane izvedli prvič. Seveda takrat so se domovi pospravili, takrat je bila ta količina večja, vendar smo zadovoljni, saj se je zbrala slab kilogram po posameznem občanu, kar je ena četrtina zakonsko predpisane mase zbranega po državljanu Republike Slovenije, ki je v tem trenutku še 4 kilograme. Po besedah predstavnice Zeosa pa nova evropska direktiva narekuje veliko več zbranih odpadkov na posameznega državljana. To pomeni, če povzamemo na državljana Republike Slovenije kar preko 6 kilogramov, če bomo želeli zadostiti zakonskim ciljem. To ni nemogoče, je pa težko. In te akcije, ki jih s podporo komunalnih podjetij, županov in občin peljemo, so namenjene, so prvi korak k temu, da bomo te cilje vsi skupaj lahko dosegli, ker brez občanov, brez končnih uporabnikov, brez nas, ki pač te izdelke uporabljamo in te odpadki to vrstni nastajajo, ne moremo ne družbe, ne komunale, ne občani narediti nič. To nam more priti tudi zavest, da so odpadki naši, da je odgovornost za odpadke in pravilno oddajanje vseh vrst odpadkov na nas in komunalno podjetje je naš suport.
Če mi povzročimo odpadke, moramo mi poskrbeti, da jih bomo pravilno oddali, pravilno za njih poskrbeli, potem je pa v rokah strokovnjakov, da poskrbijo za visoko stopnjo reciklaže, obdelave in tako naprej. Komunalna Ribnica pa bo tudi vnaprej spodbujala občane za ločeno zbiranje odpadne električne in elektronske opreme. Zagotovo bo Komunalna Ribnica tudi v bodoče delala na področju ozaveščanja naših občanov. Verjetno oziroma skoraj zagotovo bomo naredili podobno akcijo, ki sicer ne bo nagradna v jeseni, skupaj z akcijo zbiranja nevarnih odpadkov na terenu v občinah Sodražica in Loški Potok, kajti tam je zaradi oddaljenosti od zbirnega centra to zagotovo potrebno. Rezultati kažejo, da se tudi na teh jesenskih akcijah zbere kar nekaj opreme in pa seveda z ozaveščanjem prebivalstva doseči to, da bo vsa elektronska oprema končala ločeno v našem zbirnem centru ali na akciji, ne pa pomešana med preostanek odpadkov. Pri akciji Aparatni za kosovni odpad so sodelovali tudi učenci osnovne šole, ki so za ta namen pripravili priložnostno razstavo o varovanju okolja. Leto si lahko ogledate na sedežu komunalnega podjetja v Goriči vasi.